korbo je najst. Mark še fura. Jej, tak. A si že utrujen, Mišek? Nisem utrujen, sedaj mi, ko vem, da grem na lepš. In ful sem vam fajn na road tripu. Zdaj sta prispela na nek edini zaston parking. Zdravo, Naldija. Na slike je bilo tako ful ob jezeru. Jezero je pa tako, ne vem, 500 metrov stran. Lej, komuna. Kemper komuna. Dobro jutro. Nika se maže, rihta, da bo spremna za švabe. Pokaži se. Ja, res sem spremna, hvala, da se lahko vi počešam. Jaz pa delam fruštek z razgledom na Aldi klele. Naredil bom jajčka na oko, toaste pa pečemo. Na zdravljotko. Dobar tek, Miša. Samo dočeraj iz puti voda. Zgleda, kaj da je iz smetnjaka pobiral plastinke. Dobre fleče, nekaj je bila iz njih, dobre fleče. Evo, mi dva šeta po glavni magistrali v Lipciku, Leipciku, ne vem, kaj to je. Še vedno je. Ne veva. Gor na glas. Ne, nočem. Všeč nama je, ker je pač tako cute mesto. Ni pa nič special, pač bo so to sam te neke cerkve, pa tako. Pa je Starbucks je, no. Arhitektura. Aha, arhitektura, ja. Kaj je noga? To smrdi, zaprdela. O, nekaj je zasmrdela. Ne, da gremo, nisem posledila. I'm slipping away, so don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love, hey. Tu je ta bučna latte. Dobro, pumpkin spice. A ima to sploh kaj veze z bučo? Moja ima. Ja? Zakaj, kaj si ti ena buča? Tukaj pri tej stavbi, kjer sva govorila že milijonkrat. Ta stavba je tista, ki je mene kupila, zaradi katere sva prišla v Lipcik. Uživo je ja. Šestokrat hujša, ja. Tako da wow. Ne vem, če sva že kaj toliko lepega videla. Ful je visoka. Jaz, ko se špego pogledam, je vsak dan tako nekaj lepega. Ampak, to je 120 metrov po moje nekaj, ja. Kakor sva z dronom letela. V glavnem, ja. To je drgač spomenik, ki so ga zgradili ob stoletnici Paca Napoleona, bitki narodov v Leipciku. Wow, čeprav meni zgleda taka neka indijska lepega. Mene noro. Prva tu ne slavoloke ali pa kaj zgradijo zdaj pa. Do slavoloke. Slavologe. Ko je? Kva? Kaj, okay. Nam pa jo pogledat. Kako je to brutalno, pač to je noro. Niki se ne da več hodit. Utrujena sem, jaz sem slabo spala. Drugače je to v en najpomembnejših spomenikov na svetu, tako da ni to kar tako. Mija se zdaj prišla do nerealne ideje. Jaz sem mogel končati tvoj spot za naslednji komad Furava, tako da sem rekla, daj posnava kar tukaj, ki je pač nerealen place. Tako da sem zdaj snemala ene 20 minut, da jaz sem ti švicnu. Nekaj tu celo turnjen, tako da zdaj greva hitro Roka do avto. Roka me boli, ker je fotič težak. Ja, ko gre zdaj do avto doma, da narediva malo te stanince, da bo malo se nafilala z energijo, pa naprej eksplorat. Če kdo rab video spot, ja, lahko Nika posname. Ja, oba, Mija se production, ne. A little bit of parmigiano, because of pasta, you don't eat a bit of parmigiano, no good. Dobro je skuhal šef Mark. Daj pa ne. Testenine s tuno. Ne. Michelin stars. Prišla zdaj na eno jezero, sem jaz na satelitu najdel potko, pa sem prišla čist s kombijom do Travnika, kle, 20 metrov stane jezero. Tako je pa najin setup, pa rubetka zadej. Rubetka? Lepotička najina. Ne, rubetka. Jo.
Spomnite tele igre v Ganik dom, mi dva posod unosva sabo, ker so prava šempiona v Ganik dom. Jaz sem šempion, nikaj ne, hitam se, jaz zmeri zmagam drugač. No, no, bomo videli. Bomo videli. Bomo videli, zelo te bomo bolj. I challenge you. No, greva takole. Če zgubiš, moraš tudi to vodo spol. Na tri zmage, ja. Rjavila si. A ja, 2-0 za Marka. Tri, nula, gremo plavat, mi gremo pa na morje, se plavat naučit. Evo, obljuba dela dolg, šla sva v vodo, stučkala sva se. Je sva čista, zdaj pa naprej na pot. Evo, zdaj sva prišla v kem, to kar rabo nafila drone, pa skiro, da bova lahko hitro v Berlinu šla malo raziskvat vse. Imela sva ful srečo, ker so že ob 6 zaprli in na srečo je glih ena punca na blagajni za recepcijo je ključevala in sem potrkal in rekla, ajde, pejta noter. Tako da so na srečo dobile kemp, pa še štroma, pa vodo, pa vse tako res spreman kemp, pa WC so poštima nekaj na zadnjem kempu, kaj so bila na moškem WC, niti školke ni bilo. Dobro jutro, mi dva ostala, on že šibu tako v jezero. Kajmo. Evo, jaz imam frizuro že narejeno, ker grem danes na prav poseben dogodek in sicer About You Fashion Week. Elektriko imamo samo še zdajle, zato imam že zdaj, ker grem šele zvečer drugač. Še prej greva v Potsdam, zdaj sem ugotovila, da je to ful lepo mesto, ful je velik znamenitosti. Mark je bil vmes ful priden, sprazna je najna lulanja, nafiluje vodo, odnes vse smeti, tako da hvala za hubija. Pa pa pičeva še v Berlin, tako da dom zelo ful, ful pestro. Mene je že kar strah, da le bo prvič polno tankala. Realno ima toliko dobro porabo, tako peleva se sicer 90, 95, pa ima to mene 7-2 porabo, za kombi je to nerealno. Upam, da bo sploh lahko imela za hrano polno, tako da prosim spremljava donacije, PayPal je tukaj izpo... Oh. 86 vri. E, to je zate, kaj grubiš. Good. Evo, zdaj so prišla do nove palače. To je bila rezidenca Kinga Frederika. On je bil kralj Pruzije. Ni on sploh tle živel. V bistvu so postavili si v namen, da bojo se lahko s svojimi royal prijatelji pa s politiki zabavali. Noc so imeli 200 sob, ki so lahko spali, pa žurali, pa koncertne hale so bile noter. Ni da ni, v glavnem, tle so se dogajale svega iz svašta. Tole pa, če se ne motva, ne bi bila univerza. Ne vem sicer kakšna univerza, ampak bi bil študij kar lepši. Ali nekaj tako peles. Tukaj je pa Frederik živel. Spal se pod UNESCO-vo dediščino. Ful je lepo na glavnem. To so stopničke in pol ta prelep razgled. Zdaj pa pičiva v Robetko. V Robetko? Pa naprej v Berlin. Zakaj pa? Za fashion show. Evo, Nika se rihta za Fashion Week. Jaz počakam. Zgodila se ena pizderija. Pozabil sem osebno v tam, ko so bila v kempu in moram jaz pičiti nazaj, ker imam eno uro v eno smer. Pa jo bom počakal, če me bo pač čakala, če ne bo kakšnega drugega spoznala na Fashion Weeku. Tako da držte pesti, a ne, da spozna kakšnega. Evo, jaz sem že čez cesto, kle smo parkirala, da ne pridemo preblizu. Je že ta hala, kjer je About You Fashion Week, tako da jaz sem spremna. Ful se veselim, malo sem živčna, ker ne vem kaj pričakovati, zdaj me bojo še testirali.
Pa da vidimo kako bo. Jutri pa pokaževa tudi midva, ker bo šel tudi Mark z mano in bo malo posnel. Tam pa sama. Ja, tamle greš, a ne? Ja. Jej, jaz pa posebno. Dobro jutro! Ja, danes je nov dan. Ja, nov dan, nov fashion week. Jeans. Včeraj sem jaz prišel posebno v Potsdam nazaj, sem jo dubil nekaj na fashion weeku. Ful je noro, zelo ja. Ste videli bolano, pač to je to cute, če se svoj nisem predstavljala. Ful dobiš dobre stvari, včeraj sem dobila tako bolan goodie bag. Ja, tako da tudi upam, da jaz kaj dobim, ja. Ja, upam, da kaj ženskega, da dvoje jaz dobim. Ne, ju, čeprav Mark bo ne bo še uporabil.